Sem Tilen Lakar in sem mladinski delavec pri oratoriju Slovenija. Kakšni občutki te prevevajo, kaj vidiš kot mladih oziroma mladih animatorjev in maknikov? Prevevajo me super občutki. Pri takem dogodku, ko je toliko mladostne energije, toliko veselja, toliko ene sprošenosti, toliko prijateljstva, to je res lepo videti, no? Sploh v tem času, ko smo mladi, smo vsi pozabubljeni v telefone pa računalnike, tako da je res super bilo. Kaj pa v bistvu za oratorij Slovenija glede organizacijskega vidika in tudi na splošno pomen tak dogodek? Z organizacijskega vidika gre gotovo za enega večjih dogodkov, če ne največjega, ki ga pripravljamo celem letu, poleg Anima Startov. Je pa res en tak pomemben dogodek, se je razvil tekom let, ko veliko mladih animatorjev pride sem praznovati oratorije, ki so jih pripravili, ki so jih izvedli, se skupaj družiti, se zahvaliti tudi Bogu za vse, kar so letega prejeli tekom poletja. Ta pa je bil v bistvu največji izziv pri organizaciji, pa tudi pri izvedbi tega. Največji izziv je, da vse skupaj pride, ne? In vsebina, in organizacija, in postavljanje ovir, in vse to število prostovoljcev, ki je letos že okrog 50 ali še več, da enostavno to vse skupaj se skoordinira in voži ljubo. Kakšni so pa tvoji občutki, oziroma kako ti je? Jaz se počutim super. Mladostnega, dosti mlajšega, kot sem v resnici, super je biti takole z mladimi. Mogoče glede vseh oratorijev, pač, kad so potekali čez to leto, kakšen je v bistvu splošen vtis, pa mogoče vtis na temo, na rdečo nit, torej teh oratorijev, to, na zvok. Celoten vtis čez vse oratorije je skoraj da nemogoče imeti, ker jih je ogromno, vsako leto, okrog 300 letos, mislim, da smo celo prišli do rekordni številk, okrog 309, 310, in enostavno je nemogoče imeti pregled na celoto, ampak odzivi, ki jih dobivamo, so izjemno pozitivni, tako na same izkušnje, ki so animatorji prejeli na oratorijih, kot na letošnjo temo, večinoma, oziroma tisto, kar je prišlo odzivil do nas, so bili res pozitivni, da je priročnik dober, da so vsebine dobro pripravljene in v veliko pomoč animatorjev. Vsako leto je prav lepo videti na Animatlonu res ogromno število animatorjev, na stotine jih je, ki praktično celo poletje delajo z mladimi in je res lepo videti, da je ena stvar tudi pripravljena za njih, da lahko tudi oni se malo sprostijo, malo razigrajo tudi otroci med počitniškim časom in temu je namenjen Animatlon. Skupaj zahvalimo Bogu za počitnice, za uspešno izvedene oratorije, hkrati pa tudi, da animatorji popraznujejo skupaj kot ekipa, se pomerijo v teh raznih preizkušnjah in tudi na ta način malo svojo mladostno energijo dajo ven iz sebe. Tako da res, res fantastično videti na kupu, toliko animatorjev, to je edinstvena stvar v Sloveniji, kjer se zbere toliko animatorjev na enem kraju.